On se v nekam več vas je. Maje. Maj, ne? Spoštovane predstavnice in predstavniki sedme sile, lepo pozdravljeni na Krkini novinarski konferenci. Danes vam bomo predstavili rezultate poslovanja Skupine Krka in Družbe Krka v prvem četrtletju leta 2015. Morda nekateri danes novi obraz tukaj, gospod Vladimir Dobička iz TV-ja. V dolgem času pozdravljamo tudi Igorja Vidmarja iz Dolenjskega lista, predstavitev uprave, predsednik uprave in generalni direktor gospod Jože Colarič, dr. Jože Colarič, član uprave in direktor razvoja in raziskav, dr. član uprave in direktor oskrbe z izdelki, gospod Zvezdana Bajc, članica uprave in direktorica sektorja za ekonomiko in informatiko in gospod Danica Novak-Malnar, članica uprave in delovska direktorica. Predsednik uprave in generalni direktor bo v nadaljevanju spregovoril o prodaji in sicer skupine Krke po regijah, po izdelkih in skupinah izdelkov in storitev, o izidih poslovanja, o razvoju in raziskavah, vlaganju in naložbah, zaposlenih, delničarjih in delnici. Na koncu se bodo dotaknili tudi prihajajoče skupščine. Izvolite, gospod predsednik. Ja, dobro dan, sem skupaj. Kot sem na začetku rekel, danes vas je nekako več. Gleda, da je veliko zanimanje, kaj se je dogajalo v prvem kvartalu letošnjega leta. In tukaj bomo zdaj pokazali podatke o poslovanju skupine Krka na začetek v prvem kvartalu, primerjalno z enakim obdobjem lanskega leta. Kar se prodaje tiče, smo mi realizirali malo manj prodaje kot v prvem kvartalu lanskega leta, to se pravi za 3% manj prodaje. Moram pa reči, da nekatere regije so bile manj uspešne, druge bolj. Kot veste, imamo svet razdeljen na 6 regij. V Sloveniji smo v prvem kvartalu letošnjega leta beležili prodajo približno na enakem obdobju kot v lanskem letu. To je rezultat prodaje tako farmacevtsko-kemijskih izdelkov kot storitev Prvem Krka. V jugovzhodni Evropi je bila prodaja za 10% nižja kot leto poprej, predvsem zahvaljujoč spremembam v Romuniji. Romunija je bila v lanskem letu izredno uspešno tržišče za nas, tako v prvem kvartalu kot v celotnem letu 2014. Mi smo bili v pričakovanju cenovnih sprememb in to se zdaj dogaja, oziroma smo v fazi čakanja na cenovne spremembe, zdaj je prišlo do manjšega zatišja, predvsem na romunskem trgu, medtem ko na drugih trgih jugovzhodne Evrope dosegamo v glavnem rasti. V glavnem je veliko zanimanja za regijo vzhodna Evropa, to je bivša Sovjetska zveza brez baltiških držav. Vemo zakaj, predvsem zaradi tega, ker se je začelo dogajati v prvi polovici lanskega leta v Ukrajini in pa Ruski federaciji in posledično tudi v ostalih državah izhajajočih iz bivše Sovjetske zveze. Mi smo v prvem kvartalu letošnjega leta beležili za 30% nižjo prodajo v tej regiji, ampak moram reči, da je to kombinacija znižanje tečajev lokalnih valut, povečane ali pa dodatno povečane naše previdnosti pri prodajanju zaradi kreditnih rizikov in tako naprej, ampak da je kljub vsemu rezultat kar primeren. Kar se tiče Ruske federacije, moram povedati, da smo mi v prvem kvartalu letošnjega leta prodali za 1% več gledano v rublih, ker mi tam v rublih prodajamo, ker pa je bil tečaj pač rublja za približno 30% slabši, kot je bilo povprečje celotnega lanskega leta 2014, pa se seveda to pri prodaji pokaže na ta način, da je v evrih izraženo nekaj nižja prodaje. In to je predstavljalo dobro četrtino prodaje manj v Ruski federaciji izraženo
v evrih, kot sem rekel, v primerjavi z enakim obdobjem lanskega leta. Ker se pa rubljev tiče, lokalne valute, pa 1% več prodanega v Ruski federaciji. Kar pomeni, da povpraševanje je. Mi tudi ugotavljamo, da z našim intenzivnim trženjem in pa prodajo in unovčevanjem terjatev, da pridobivamo tržni delež, predvsem z neposrednimi generičnimi proizvajalci, ki prihajajo izven Ruske federacije, torej ne z domačimi proizvajalci. Na roko nam gre na vsak način tudi dejstvo, da imamo močno proizvodnjo. Jaz moram reči, da je recimo ta proizvodnja v preteklem mesecu naredila rekordno proizvodnjo, še nikoli v enem mesecu nismo proizvedli toliko kot v mesecu aprilu, recimo, kar pomeni, da se glede na prvi kvartal razmere na ruskem trgu za nas še boljše. V Ukrajini je bila prodaja bistveno nižja kot v enakem obdobju lanskega leta, ampak treba vedeti tudi, da Ukrajina je med našimi srednje velikimi tržišči. To ni tržišče, ki bi pri nas v preteklosti ali sedanjosti predstavljalo veliko prodajo. Je pa res, da na srednji in dolgi rok Ukrajina predstavlja velik potencial, ker je tam krepko več kot 45 milijonov ljudi. So pa razmere nedvomno, predvsem v jugovzhodnem delu Ukrajine, ekonomsko gledano in za posel gledano izredno težke ali na momente pač nemogoče. V drugih državah vzhodne Evrope se je malo čutilo to zatišje na glavnem trgu, pravi Ruski federaciji, ampak v glavnem dosegamo takšne ali najmanj takšne prodaje v ostalih državah vzhodne Evrope, kot smo jih dosegli leto poprej, v nekaterih, tudi bi izpostavil predvsem Uzbekistan, Belorusijo in tako naprej, pa lepo rast prodaje glede na prvi kvartal lanskega leta. Srednja Evropa, mi smo imeli v Srednji Evropi precejšnje padce v zadnjih letih, v lanskem letu, oziroma v letošnjem letu, v prvem kvartalu, pa kot vidite 10% rast, predvsem zahvaljujoč lepi rasti prodaje na Poljskem, ki je drugo največje naše tržišče, kjer imamo tudi lastno proizvodnjo, zelo uspešno poslovanje v baltiških državah, tudi na Slovaškem in pa Madžarskem, pa tudi Češka republika se, da tako rečem, popravlja po vseh cenovnih pasih v zadnjih 2 letih in pol. Naslednja regija, Zahodna Evropa, je nedvomno zmagovalka prvega kvartala letošnjega leta. Če pogledate indeks, mi smo prodali kar 37% več kot v enakem obdobju lanskega leta, kar v absolutni cifri pomeni več kot 22 milijonov evrov več. Tudi Zahodna Evropa je bila v prvem kvartalu letošnjega leta največja regija. Zahodna Evropa je bila prva, druga je bila Vzhodna Evropa in potem Srednja Evropa. Mi smo zelo veseli tega dejstva. Mi moramo vedeti, da pred več kot 2 desetletji v Zahodni Evropi nismo prodali praktično nič, predvsem pa ne gotovih izdelkov, in da so vsi tele izdelki tukaj, ki jih vidimo v obliki te visoko povečane prodaje, so izdelki, za katere smo surovine proizvedli v Krki, smo proizvedli tudi končne izdelke in se pač v obliki, povsem končni obliki pojavljajo na policah v apotekah in bolnicah držav Zahodne Evrope. Tukaj je bila v prvem kvartalu letošnjega leta nedvomno zmagovalka Nemčija, kjer smo povečali prodajo za več kot 60%, potem moram tudi omeniti tudi izredno povečanje v Veliki Britaniji in pa Španiji in pa tudi v skandinavskih državah in ostalih državah, kjer smo pa šele pred kakšnim dobrim letom ali 2 leti začeli svojo dejavnost v lastni mreži.
Krko so v preteklosti dostikrat povezovali samo s prodajo v vzhodno Evropo, pa jugovzhodno Evropo, ampak tukaj se zelo lepo vidi, da pač večletno delo je obrodilo sadove tudi v zahodni Evropi in nas izredno dobro sprejemajo tako zdravniki, farmacevti kot pacienti. Imamo veliko novih izdelkov, razvitih v Krki in lasiranih, bodi si konec lanskega leta ali v začetku letošnjega leta, in to je prineslo te rezultate, za katere verjamemo, da se bodo nadaljevali tudi v drugih kvartalih letošnjega leta. Jaz moram povedati, da mi v zadnjem času pripeljamo tudi več skupin iz zahodne Evrope, tako zdravnikov kot farmacevtov, da jim predstavimo Krko, da se ogledajo Krkino proizvodno, predvsem novo pridobitev Nokol 2, in moram reči, da so vsi nad tem navdušeni, začudeni, da je kaj takšnega možno, in seveda mi smo veseli tega, ker daje dobro podlogo potem tudi za sklepanje poslov, konkretno za uspešno prodajo. Na čezmorskih tržiščih smo tudi povečali prodajo v prvem kvartalu letošnjega leta za 15%, največ v Iranu in pa v Iraku, prodajamo tudi preko Teja, Deja, Nemčija na Kitajsko in še nekatere druge države, ki jih uvrščamo na čezmorska tržišča. Če pogledamo tudi tale graf, je malo bolj slikoviti prikaz, da domače tržišče predstavlja dobrih 6% naše prodaje, vse ostalo je pa izvoz. In izvoz je tisti, v katerem bomo, to vemo že leta in desetletje, v katerem bomo mi tudi tekom letošnjega leta rasli in verjamem, da tudi v bodoče. Kar se izdelkov tiče, kaj smo prodajali, ključni so ali pa še bolj so postali pomembni izdelki zdravila na recept. Vidimo tukaj, da je bil odstotek takih prodanih izdelkov kar 84, medtem ko izdelki brez recepta predstavljajo dobrih 9% naše prodaje. Tekom celotnega lanskega leta je bil odstotek zdravil na recept na nivoju 83 in izdelkov brez recepta na nivoju 10%. Povečali smo prodajo veterinarskih izdelkov in nekoliko znižali v prvem kvartalu, verjamem, da bo pa zdaj naprej bolje znižali realizacijo storitev teh zdraviliško-turističnih storitev. Na trg smo dali 6 povsem novih izdelkov na recept v 15 oblikah in jakostih, in kar je izrednega pomena, pridobili smo 178 registracij za naše izdelke, kar pomeni dovoljenje v papirni obliki, v pisni obliki, da pač naše izdelke prodajamo, nove izdelke prodajamo na tržiščih. Tukaj med temi 6 izdelki lahko rečemo, da je potencial za prodajo pri vseh, tako pri prvem, ki je tukaj naveden, antidepresivo duloxetinu, potem pri kinolonskem antibiotiku levofloxacinu, pri onkološkem zdravilu, namreč mi se zelo intenzivno ukvarjamo zadnja leta tudi z onkološkimi zdravili, temozolamidu, pri kombinaciji zdravil za zniževanje krvnega tlaka, v tem primeru amlodipin kombiniran z lizinoprilom, potem zdravilo za zdravljenje znakov in simptomov Parkinsonove bolezni, pramipexolom, potem antiepileptikom, pregabalinom in tako naprej. Kar se vlaganj in naložb tiče, smo bili še naprej aktivni in bomo še bolj aktivni v naslednjih kvartalih letošnjega leta. Mi smo v prvem kvartalu angažirali za več kot 20 milijonov evrov sredstev, večinoma v mali, to se pravi v Krki, D&D, nekaj tudi v odvisnih družbah. Na tejle lokaciji v Ločni smo že večkrat povedali, da smo v februarju že začeli z redno proizvodnjo. V Notolu 2, to je največja investicija v zgodovini Krke, 200 milijonov evrov in dodatnih 4,5 milijarde kapacitet dodatnih tablet, obloženih tablet in pa kapsul.
proizvodnja poteka vsem v skladu s pričakovanji. Zdaj, če se kdo vpraša, kdaj bo pa otvoritev tega motoda, dva otvoritev bo takrat, ko bomo mi imeli vse tehnološke procese in bistveno več izdelkov tudi že v sami proizvodni, namreč ta naša investicija, da tako rečem, se že izplačuje z proizvedenimi izdelki in ko bo primeren čas, bomo seveda to tudi obeležili z otvoritvijo in tudi pokazali, kako ta motor dva zgleda. Kar se Krškega tiče in proizvodnje učinkovin v Krškem, mi še v okviru že zgrajenega, da tako rečem, opremljamo drugi blok tovarne. To bo storjeno tekom poletja in potem v celotni kapaciteti proizvodnje učinkovin. Seveda v prvem bloku pa ta proizvodnja poteka že od lanskega leta. Mi delamo še novi obrat v Ljutomeru, ki je investicija vredna več kot 11 milijonov evrov. Tam bomo proizvajali izdelek septolete total, to so pastile. Potem povečujemo proizvodno pršil. Imamo tako imenovano maloserijsko proizvodnjo biofilizatov, to je zelo sofisticirana farmacevtska oblika. V Krki Rus zelo intenzivno delamo na tem, da bi še več lahko proizvedli izdelkov v Rusiji, s tem, da jaz vedno poudarjam tudi, da še vedno bo več kot 2/3 izdelkov, ki jih Rusija potrebuje, prihajalo iz lokacij v Republiki Sloveniji. Ker pač je nemogoče v Ruski federaciji proizvedeti vse, kar bi želeli. Potem na Hrvaškem, v Jastrebarskem, bomo začeli dogrevati naše kapacitete. No, pa v začetku tega leta je bil tudi uradno odprt v odvisni družbi Terme Krka bazen v hotelu Šport na Otoku. Je pa tukaj v pripravi na tej lokaciji Ločna še ena zelo velika investicija. Ta investicija se bo začela konec tega meseca, najkasneje v juniju, z izkopom velike gradbene jame, to pa je razvojno-kontrolni center 4, z uporabno površino 18.000 kvadratnih metrov in investicijo vredno 54 milijonov evrov. To je RKC, to se pravi razvojno-kontrolni center 4, ki se bo povezal z kontrolnima centroma 2 in pa 3, kar pomeni, da je to že četrti velik razvojno-kontrolni center v Krki, kar kaže na to, da dodatno vlagamo v razvoj in raziskave in da so potrebne dodatne kapacitete za analizo vseh tistih izdelkov, ki jih proizvajamo sedaj in jih bomo v bodoče v povečanih proizvodnih kapacitetah. Število zaposlenih na 31.3. letošnjega leta je 10.505. Če temu dodamo še sodelavke in sodelavce, ki delajo preko agencij, jih je več kot 650, pridemo na številko krepko nad 11.000 in najbolj intenzivno zaposlovanje se nadaljuje v drugem kvartalu, potem tretjem kvartalu letošnjega leta. V tujini dela trenutno 54% krkašic in krkašov. Kar se tiče tečaja delnice, strukture delničev in tako naprej, tržna kapitalizacija, lahko za prvi kvartal rečemo, da se je tečaj glede na začetek tega leta povečal za 3%, to se pravi, to je tečaj na 31.3.2015 in da je na ta dan kapitalizacija znašala 2 milijardi evrov. Če gledamo tečaje v zadnjih dnevih, so se bistveno povečali glede tudi na 31.3., tako da tržna kapitalizacija znaša 2,2 milijardi evrov. Smo največja, da tako rečemo, delnica, kot najbolj prometna delnica na Ljubljanski borzi, ko
kotiramo pa tudi na varšavski borzi že nekaj let, seveda na varšavski borzi gre pa za manjše promete. Kar se lastniške strukture tiče, je razvidno na tej drsnici. V letu 2014, pa tudi v prvem kvartalu letošnjega leta, so v glavnem delnice prodali slovenske fizične osebe, pa tudi nekatere pravne osebe iz Slovenije, kupovali so pa izrazito tujci. Tako da koncem prvega kvartala letošnjega leta so imeli mednarodni vlagatelji 22,7% Krkinih delnic. Če bi pa gledali stanje na včerajšnji dan, je pa ta odstotek 23. Zapravi, se prisotnost mednarodnih vlagateljev povečuje. Zdaj pa od vseh teh prizadevanj na področju razvoja in raziskav, da imamo čim več novih izdelkov, potem, da proizvedemo lastne surovine, da proizvedemo lastne izdelke, ki so kakovostni, varni in učinkoviti, za katere seveda na ta način zagotavljamo vse te parametre kakovosti, da jih potem zmarketiramo, prodajamo, naučimo terjatve, je pa nastal tale poslovni izid skupine Krka. Mi smo povečali neto čisti dobiček za 30% v prvem kvartalu letošnjega leta in sicer v prvem kvartalu lanskega leta je bil na skupini dobiček 42,5 milijona evrov, sedaj je 55,1 milijona evrov, kar pomeni povečanje za 30%. Zdaj bom malo obrazložil, kako je do tega prišlo. Mi imamo sicer nekaj nižjo prodajo, kot sem na začetku rekel, kot v prvem kvartalu lanskega leta, ampak mislim, da smo relativno dobro kontrolirali stroške v tem obdobju, zelo intenzivno izvajali marketinške prodajne aktivnosti, tudi razvojne aktivnosti, seveda dobiček iz poslovanja, ker je bilo nekaj manj prodaje in predvsem iz tistega naslova razvrednotenega rublja, o čemer sem razlagal na začetku, je dobiček iz poslovanja skoraj 20 milijonov evrov nižji, ampak seveda stvari se obračajo enkrat pri tečajnih razlikah na slabše, enkrat na boljše. Ko smo imeli prejšnjo sejo nadzornega sveta in pa prejšnjo novinarsko konferenco, smo govorili o tem, da je Krka in skupina Krka v lanskem letu zaradi padca vrednosti rublja koncem lanskega leta generirala zelo veliko negativnih tečajnih razlik. Te so bile v glavni meri nerealizirane negativne tečajne razlike, kar pomeni, da so se zadeve naše terjatve prevrednotile in tudi 31.3. letošnjega leta smo prevrednotili vse te zadeve in seveda, ker se je vmes rubelj ukrepil, tako rečemo, da že kar močno, s tem nadaljuje tudi, ali pa je nadaljeval v drugem kvartalu, smo generirali več kot 20 milijonov evrov pozitivnih tečajnih razlik. V enakem obdobju lanskega leta smo imeli 14 milijonov negativnih tečajnih razlik. Neto efekt tega je plusa več kot 35 milijonov evrov. Zdaj, tukaj se kaže, in to smo mi vedno tudi v preteklosti poudarjali, kako pomembno je gledati take zadeve, kot so tečajne razlike, bodi se, da so negativne ali pa pozitivne, skozi dva vidika, koliko je realiziranih, koliko je nerealiziranih, predvsem pa jih je potrebno gledati na daljši rok. In naš pristop se je pokazal za izredno gospodarnega. In predvsem smo bili pa veseli tudi, ker se je ta trend krepitve ruskega rublja podaljšal v drugi kvartal letošnjega leta. Ta rezultat se bo videl konc seveda junija. In pa seveda mi tudi spremljamo, kot marsikdo drugi trguje z državami vzhodne Evrope, kakšna je cena nafte, in ta cena nafte je v zadnjem času kar lepo pridobila na ceni. To se pravi, dobička pred davkom
31% več kot lani, kot sem že dvakrat poudaril, dobička po črto, čistega dobička, kar 30% več, oziroma 55,1 milijona evrov. Kar se tiče izkaza finančnega položaja skupine Krka, smo, morda bi se ostalo samo pri 2 ali 3 zadevah, zaloge smo nekoliko povečali, terjatve do kupcev so se povečali predvsem zaradi tega, ker se je rubelj ukrepil in se je spet seveda prevrednotilo te terjatve po novem tečaju in se je malo napihnil gledano v evrih. In kar je izrednega pomena, Krka ima na 31.3. kar za 1,421 milijonov evrov kapitala. Tukaj so na naslednji drsnici so kazalniki poslovanja skupine Krka pri dobičku iz poslovanja in pa deležu prihodkov od prodaje ter pri dobičku iz poslovanja in amortizaciji ter deležu prihodkov od prodaje ta odstotek nekoliko in absolutni znesek nekoliko nižji, ampak še vedno bistveno večji kot pri konkurentih, ki so tudi že objavili rezultate za prvi kvartal. Čisti dobiček pa ne morem drugače komentirati kot zelo uspešen, tako absolutno gledano, kot v deležu v prihodkih od prodaje in posledično donosnost kapitala bistveno zboljšana, prav tako donosnost sredstev. Kar se tiče poslovanja družbe Krka, predvsem na kratko, čeprav pri nas je vse skoncentrirano na skupino, tudi ko govorimo o dividendah in podobnih zadevah, mi gledamo dobiček skupine, ker skupina je prava Krka, ker imamo toliko odvisnih družb v tujini, za 10% manj prodaje v družbi Krka v prvem kvartalu letošnjega leta, kar pa se tiče izkaza poslovnega izida, pa za 19% višji neto dobiček oziroma dobiček v obdobju. To se pravi skoraj 50 milijonov evrov, glede na skoraj 42 milijonov evrov lani. Kazalniki so pa podobni kot na skupini. Najlepša hvala, sedaj pa dobrodošli za vprašanje. Finance ali če je dobro predno? Kako poslovno ocenjujete rezultate prvega četrtletja? Glede na to, kaj se je dogajalo koncem lanskega leta, predvsem v vzhodni Evropi in pa v začetku letošnjega leta in z enim kupom neznank v poslovanju, moram reči, da smo zadovoljni, tudi nadzorni svet je včeraj obravnaval tele rezultate in mislim, da tudi primerjalno s firmami konkurenčnimi, ki so že objavile rezultate prvega kvartala, ne moremo drugače, kot da smo veseli, da smo prišli do tega rezultata, vsem zadovoljni pa ne moramo biti, zaradi tega, da mi vedno želimo še boljših rezultatov. Mi si želimo, da bi imeli čim višjo prodajo, da bi imeli seveda še višji rezultat po črto. Zdaj, ker delijo to obvestilo za javnost, bi povedal, da v tem obvestilu za javnost vsem na koncu je tudi eden od sklepov včerajšnjega nadzornega sveta, ki ga jaz tudi nisem prezentiral, da nisem pristojen za razlaganje o kandidatih, ampak tam je nareden spisek tistih ljudi, ki bo nadzorni svet predlagal skupščini za članstvo v nadzornem svetu na naslednji volilni skupščini, ki bo 18.6. na Otocu. To vidite v predzadnjem odstavku tega našega obvestila z javnost. Prosim. Ja, če smem še reči, marža se počitno znižuje, ne? No, to morate vedeti, da je bilo toliko manj prodaje, da je predvsem ta del vplival in treba je tudi povedati, da se bo s krepitvijo rublja tudi ta zadeva spreminjala.
v drugem kvartalu in naslednjih kvartalih, saj mi verjamemo, da bo rubelj ostal vsaj na takih nivojih, kot je, ali približno na takih nivojih, kot je danes. Lahko pa rečem, da so te marže bistveno boljše, kot jih pa kaže marsikdo drug. So pa nižje, kot jih imela Krka v prvem kvartalu lanskega leta ali pa v celotnem letu 2014. Marže, ampak odvisno katere marže, ne, iz poslovanja, ja, ampak po črtu pa bistveno drugačna situacija. Krka bo doslej uvrščena med strateške naložbe, ne, katerih delež država ne prodaja, zdaj pa ima da med pomembnimi. Kaj to pomeni za vas to? No, veste, kako je tole. Mi smo, zdaj tako, če malo karikiram, smo vsakih 5 minut v drugi skupini. Ne. Zdaj nas to ne moti, mi smo bili veseli, ko smo pred mesecem pobrali, da smo pomembna naložba strateškega značaja, potem smo bili zelo veseli, da smo strateška naložba. Zdaj danes, koliko razumemo, je imela vlada na svoji seji zopet tole tematiko, pa obstaja velika verjetnost, da bomo pristali med pomembnimi, ne? In to je tisto, kar zagotavlja, saj mi tako razumemo tele pogoje, da bo ali pa, ja, pogoje, da bo Krka pač imela situacijo, kjer bodo imela državna ali paradržavna podjetja več kot 25% Krkinih delnic, že danes jih imajo več kot 27%, kar je dobro. Tako da ni nobene potrebe, da bi se nekdo naprezal, da bi imel recimo 50 plus eno delnico, ker bi bilo za to potrebno tudi angažirati sredstva, zato ni nobene ekonomske potrebe, predvsem na strani skupine Krka je ni. Tako da, če smo trenutno med pomembnimi naložbami, smo veseli tudi s tem dejstvom. Hvala. Lahko, tam je to po začetku, še lahko samo po prihodki, so zdaj ukvarjali praktično lansko leto, da se leto tudi planajo, če lahko tudi povežete malo z planom. Torej, v lanskem letu je Krka beležila praktično prihodke na nivoju prejšnjega leta, to se pravi razlika za 1% minimalna. Zdaj mi imamo plan za letošnje leto, da bomo povečali prodajo z dobičkom ostali na nekako na nivoju lanskega leta. Verjamem, da bomo to tudi dosegli. Zdaj, če bo prodaja taka, kot je planirana, je danes v sredini drugega kvartala še, mislim, da preurano rečem. Zaradi tega, ker lansko leto, recimo v tem času so bile razmere v vzhodni Evropi že zapletene, ampak še vedno ne tako slabe, kot so do koncem leta. Kar pa ne pomeni, da ne morejo biti pa letos koncem leta, pa če so bile lansko leto slabe, pa leto zelo dobre. Seveda smo pa pripravljeni na vse, da se tudi slabe zgodbe ponovijo. Zaradi tega smo tako tudi agresivni v trženju, pa ne v zadnjem letu, ali v letu 2015, ampak v trženju v zahodni Evropi, srednji Evropi, to se pravi na vseh tržiščih. To pa ne pomeni, da nismo agresivni v vzhodni Evropi. Vsod, kjerkoli smo, ker se zavedamo, da je potrebno imeti čim več novih izdelkov, jih je treba čim prej narediti, kvalitetno narediti. Jaz moram povedati, da mi dostikrat še danes delamo v 3 izmenah, ker imamo toliko naročil, da dodatno zaposlujemo tudi sodelavce v proizvodnih učinkovin kot končnih izdelkov in da ne mora biti drugače, kot da bo pozitiven rezultat. Ne povem še to, česar nisem povedal prej, da smo mi v prvem kvartalu letošnjega leta povečali primerjalno s prvim kvartalom lanskega leta fizično prodajo za 3%. Zbravi, enostavno povedano, potrebno je proizvesti več komadov, več enot in potrebno jih je tudi potem prodati in seveda ne samo prodati, tudi naučiti terjati. Rast v Nemčiji je posledica dejstva, da smo mi v zadnjih 3 letih
v Nemčiji dobili precej tendrov nemških zavarovalnic, več nemških zavarovalnic. In seveda to so 2-letne v glavnem pogodbe in na podlagi teh pogodb mi zdobavljamo blago. Seveda pika na i ali pa sladki del posla so bili pa novi izdelki. Izdelki, ki smo jih lansirali tako v Nemčiji, katero omenjamo koncem lanskega leta, pa potem v začetku letošnjega leta in tudi ti izdelki, novi izdelki so tisti, ki so generirali še dodatno prodajo recimo v Združenem kraljestvu, v Veliki Britaniji izdelki. Prej ste omenili, da ste novo registrirali eno zdravilo, da sem da rast, ne, pa da se nima koliko mrtve takih zdravil. Mi imamo več kot, mi že kar več kot 2 leti in pol, mi imamo več kot 10 takih izdelkov in sicer v glavnem so to trdne oblike, proizvodnja poteka, dodajamo nova zdravila, ki jih uspemo registrirati. Mi se računamo, da se bomo v naslednjem obdobju, v naslednjih letih izredno tudi koncentrirali na Zahodno Evropo in na prodajo teh izdelkov v Zahodni Evropi. Nekatere že danes prodajamo, predvsem v Nemčiji, pa prodajamo jih v Srednji Evropi, v Sloveniji in pa delno v Jugovzhodni Evropi ter v Vzhodni Evropi. Je pa to eno indikacijsko področje, ki je primerjalno z ostalimi dokaj na začetku. To ne predstavlja, da je to 10% Krkine prodaje, seveda več kot 7%, ampak predstavlja pa ta prodaja, to se pravi v Krki, pomeni, da je določena indikacijska skupina močna, ko doseže prodajo več kot 10% celotne prodaje, to se pravi več kot 120 milijonov evrov. In mi imamo take izdelke, to so kardiovaskularni preparati, gastrointestinalni in pa centralni živčni sistem. Ta kupčkanja politična, glede neudeležbe naših najvišjih predstavnikov na paradi oziroma na slovesnosti v Moskvi. Ali ste doživeli kakšne komentarje glede na to, da vi dobro poslujete z Rusijo oziroma kako sploh gledate na ravnanje naše visoke politike do enega med vaših največjih partnerjev trgovinskih? Mi se s paradami ne ukvarjamo. Mi se ukvarjamo z razvojem izdelkov, s proizvodno surovin, s proizvodno končnih izdelkov, zagotavljanjem kvalitete. Mi marketiramo, prodajamo, unovčujemo terjatve in smo zadovoljni, da imamo kar toliko bremen na glavi. Zdaj, da bi se še paradne zadeve, težko, tako da enostavno nimamo komentarja, ni pa nobenih težav zaradi tega na nobenem tržišču, kar se pa parade tiče, je pa tako in tako natekle na internetnih omrežjih oziroma satelitskih televizijah, vse to možno gledati in se marsikdo od nas pogledal tisto 1 urno in 20 minutno parado, ki je bila čisto v redu, je bila taka barvita, lepo vreme, je bilo fino. Tako pa, ta odnos politike, recimo, do vašega največjega trgovskega partnerja? Veste kaj, naša politika se konča za zidovi oziroma na parkirišču Krke, tako da smo čisto zadovoljni, da imamo tak domet. Vsak dela svoj posel. Ne? Mi delamo tega, politike delajo svojega, pa smo vsi veseli, da se nekaj dogaja. Me zanima, a vas je kdo mogoče kontaktiral s tem specifikacijo, kako sploh ta specifikacija nastaja, ali to zgolj koalicije in politike? Ne, mi smo že pred tedni oziroma meseci pač dali določene podatke, ki so jih pač želeli in očitno na podlagi tega so potem narejene analize in pa pač se sprejemajo te odločitve o rangiranju. To bi se želeli več
Lejte, zatečeno stanje je tako, da je več kot 27% države oziroma para države oziroma njenih podjetij. Republika Slovenija praktično ni v Krki kot država, nima delnic. Imajo pa določena podjetja. Ne? In je to povsem lep odstotek, ker je iznad 25%. Ste rekli, da se politika konča pred ali za zidovi Krk? Ne, konča se za zidovi in na parkirišču, ker je to naš teritorij. Da se konča pred zidovi, ali za zidovi. Kako komentirate te kandidate? No, jaz tega sigurno ne bom komentiral. Zaradi tega, ker to je odločitev, to je pač material pripravi nominacijska komisija, nominacijski odbor in potem o tem sklepa nadzorni svet uprava. Tukaj nima pač svoje vloge. Naslednji, ki bodo imeli svojo vlogo, so člani skupščine, ki bo zasedla 18.6. na vhodcu in oni bodo potem odločili, kdo bo sedel v nadzorniki Krke. Naše izkušnje, moram pa to povedati, v vseh teh letih, od leta 97 naprej, ko smo začeli kotirati tudi na Ljubljanski borzi, pa tudi prej je, da se politika v naše delo ni vtikla in da smo mi bili z vsemi nadzorniki, če lahko rečem tako, zadovoljni v narekovajih. Oni pa verjamem tudi z nami, se smo skupaj z njimi dosegli dobre rezultate. Pričakujete, gospod Colarič, kakšne nasprotne predloge na skupščini, kar se tiče nadzornikov? Zakaj? To je, kar se pričakovanj tiče, je enkrat en moj profesor rekel, da ne govorimo o pričakovanjih, ker ponavadi pričakuje otroka, ali pa kaj takega. Zdaj, kakšna so moja pričakovanja? Neč. Zanimivo. Recimo, če bodo proti predlogi, bo malo bolj zanimiva skupščina. Če ne bo proti predlogov, bo pa trajala tam 42 minut ali pa 37 minut, odvisno od dolžine mojega nagovora.